Lepo zdrav, drage članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje. Kot vidite že na grafiki, je danes pred nami eno fajn popotovanje, žal seveda v stilu zadnjega leta, zgolj virtualno oziroma dvojno virtualno. Ne bomo šli fizično v Bretanjo, žal se ne bomo tudi fizično videli, sem pa prepričan, da bo ne glede na to zelo zanimiv večer pred nami. Pozdravljam Urha Ferleža, ki ga vsi dobro poznate kot predavatelja na teh ponedeljkovih večerih Univerze za tretje življenjsko obdobje Celje. Urh, servus, zdravo. Zdravo. In tako, in zdaj se bom jaz izklopil, uživajte v predavanju in prepuščam besedo kar Urhu, gremo v Bretanjo. Kristjan, hvala. Lep pozdrav še enkrat vsem z moje strani. To nesrečno predavanje je bilo prvič predvideno za maj 2020 in je seveda odpadlo. Potem drugič je bilo predvideno za oktober 2020 in je spet odpadlo. Tako da zdaj v tretje gre radost, sicer v tej žalostni digitalni obliki, ampak upam, da vam bo vseeno zanimivo in da vam bom uspel pokazati večino tega, kar sem vam želel. Torej, Bretanja, tule na prvi prosojnici vidite tri imena za to francosko regijo, za francoski polotok, Bretanja po slovensko, Bretanja po francosko in Breis v jeziku starih Keltov in njihovih današnjih potomcev Breis, torej, ki še danes živijo tam. Začeli bomo z enim takim hitrim geografskim uvodom. Tule vidite na karti Francije, kje Bretanja leži. Govoriti moramo pa o Bretanji na dva načina. O Bretanji kot o zgodovinski regiji, ki zajema ta polotok in še tale delček spodaj, ki je mesto Nantes z okolico. Tule na tem zemljevidu vidite tule Nantes. To pa moramo narediti zato, ko je zadnjič Francija zarisala meje svojih regij, kakšnih 10 let nazaj, so se odločili, da bo Nantes, ki je bil dolga stoletja prestolnica Bretanje, so ga postavili v drugo regijo. Zaradi tega so v Franciji, v Bretanji, v Nantu še zmerom vsako leto protesti, da bi se to spremenilo, ampak na žalost neuspešni. Tule samo za predstavo nekaj podatkov o prebivalcih. Bretanja, se pravi skupaj, bomo mi govorili o tej zgodovinski Bretanji, ima 4 milijone, približno 4 milijone 700 tisoč prebivalcev in pa površino 34 tisoč kvadratnih kilometrov. Za primerjavo s Slovenijo, Slovenija ima malo več kot 20 tisoč kvadratnih kilometrov in, kot si vemo, 2 milijona prebivalcev. Tako da vidimo, ne, o kakšnih prostranstvih se pogovarjamo, da ima tam že ena regija več kot enkrat več ljudi kot naša Slovenija. Bretanja je v tem geološkem, geografskem smislu nastala že zelo dolgo nazaj in je zato zelo ravna. Njeno površje je narejeno iz granita, se pravi stare kamnine. In njen najvišji vrh je visok komaj 384 metrov. Ima pa 1700 kilometrov obale, vidite tu. Keltsko ime za Bretanjo je bilo tudi Armor, kar v keltskem jeziku pomeni morska dežela. Se pa tudi geografsko glede na
glede na področje malo razlikuje. Recimo na zahodu imamo veliko klifov, skal in otočkov. Vidimo na tej spodnji sliki tole, to je tole, pardon, to je tole, tale del, vidite, kako je površje razčlenjeno. Potem na severu imamo veliko teh izlivov, estuarjev, rek. Tu imamo krasne peščene plaže, ki so zelo priljubljene pri turistih. Problem teh britanskih plašč, da niso mogoče tako zelo prijetne kot sredozemske, je pa to, da je razlika med plimo in oseko kar 13 metrov. In zato večkrat lahko vidimo prizore, kot je tale tule, ne, da ostanejo ladje na suhem. In če smo turisti, ki se želimo kopati, gremo včasih zelo daleč peš, da pridemo do morja. Potem notranjost države je pa manj ne države, no, notranjost Britanije je manj poseljena, zelo gozdnata. So se pa zato tam izoblikovale te znane keltske legende, ki jih vsi poznamo, recimo legenda o kralju Arturju in svetem gralu. Artur je bil sicer resnična zgodovinska osebnost, ki je Kelte pa prebivalce teh dežel branil pred Sasi in ta njegov sveti gral bi naj bil skrit nekje v teh britanskih gozdovih. Druga znana britanska legenda je pa legenda o mestu Is, ki bi se najpodobno kot v Grči Atlantida enkrat potopila. In še na kupe je teh legend. Tule še ena slika te velike bivavice, ki sem jo omenil. Tako nekatere ceste so pod oseko normalne ceste, ko pride plima, pa so morje. Kar se tiče ekonomije, zelo pomembna panoga je turizem, nekaj je še ribištva, nekaj pomorstva, ampak v povprečju s Francijo ta regija dokaj slabo gospodarsko razvita. Podnebje je oceansko, spravi podobno, kot ga poznamo iz Londona, iz Anglije. Kaj to pomeni? Po zimi temperature niso preveč hladne, okrog 7 stopinj, poleti okrog 18. Kar je pa mogoče malo problematično, je pa zelo visoko število padavin na leto, recimo Brest, mesto Brest, ki leži na skrajnem severozahodu, ima največ padavin, ima 210 dni dežja na leto, Nant, ki je nekoliko južneje, jih ima 168, tako da. Jaz sem bil tam trikrat in trikrat je bilo vsaj pol časa dež, kar se sklada s temi številčnimi podatki. Zdaj bomo pa najprej pogledali še malo zgodovine te regije, potem se bomo pa končno spremenili v turiste in še pogledali glavne znamenitosti, dali kako idejo za potovanje. Torej, že ves čas govorimo o Britaniji kot pradomovini Keltov, ampak nekoč je bila cela Evropa, večji del Evrope, tudi naši kraji poseljen s Kelti. Vendar niso bili Kelti prvi prebivalci, že v prazgodovini so bili ti kraji naseljeni. In v Britaniji imamo ogromno krajev, kjer so ostanki teh praljudi, recimo imamo Karnak, kjer je na tale način postavljenih na tisoče kamnov. To je en tak travnik in verjetno je bilo to njihovo neko sveto območje. Imamo tam cel kup teh kamnov, ne,
To je približno časovno isto kot Stonehenge v Angliji, nekje 3000 pred Kristusom. Tule še ena slika tega Karnaka. Potem, če gremo na Kelte, tule še enkrat lega Bretanje na zemljevidu. Potem, ko so Rimljani zasedli današnjo Francijo, so te Kelte deloma romanizirali, deloma pa so jih potisnili v vedno bolj ekstremna področja in najbolj so se ohranili tu na tem polotoku bretanskem. In tale zemljevid prikazuje, da so imeli živahne trgovske povezave s sosednjimi keltskimi ljudstvi, ki so bile v Veliki Britaniji in pa na severu Iberskega polotoka. Potem, samo trenutek, potem po padcu rimskega imperija območje Francije zasedejo Franki in takrat se počasi začne geneza francoskega naroda, kot ga poznamo danes. Genetsko so nastali Francozi z mešanjem Keltov, ki so že bili tam, tem Rimljanov in pa Frankov, se pravi treh povsem različnih ljudstev, keltskih, romanskih in potem Frankov, ki so bili Germani. No, na območju Bretanije pa so se ohranili avtohtoni Kelti pravzaprav še do danes. Kar bomo potem tudi videli, kako še danes ohranjajo svojo narodno dediščino. No, potem, ko se je izoblikovala Francija kot kraljevina, nismo dobili takoj ozemeljskega obsega Francije, kot ga imamo danes, ampak se je to začelo v Parizu, potem pa so ti francoski kralji postopoma pridobivali regijo za regijo. Bretanija je ostala zelo dolgo samostojna, vse do 15. stoletja, ko je bila grofica v Bretanji Ana Bretanska, ki velja tam za neko tako skoraj narodno herojenjo. Ona se je poročila takrat s francoskim kraljem in s tem je postala Bretanija del francoske krone. Zakaj pa je bila tako pomembna? Je pa, ker si je takrat uspela pod pogojem, da se ona poroči in Bretanija postane del Francije, da Bretanija ohrani svoje privilegije. In je bila res ta regija privilegirana v smislu plačevanja davkov, lahko so ohranjali svoj bretanski jezik nasprotju francoskim. Zanimiva je pa tudi legenda o bretanski zastavi, ki jo imate tu spodaj. Ta belo-črni pasovi, zgoraj levo pa 11 stiliziranih hermelinov. Legenda je taka, da ne bi Ana Bretanska nekoč videla, kako lovci preganjajo hermelina. In ko bi ta hermelin moral skočiti v blato, da bi se rešil, je videla, da je to tako plemenita žival, da je rajši ta hermelin se pustil lovcem, kot da bi se umazal, se pravi, kot nek simbol čistosti. In tudi tule imate kip Ane Bretanske pred gradom v Nantu in še eno njeno upodobitev.
Se pravi, v 15. stoletju Britanija izgubi svojo samostojnost, vse do francoske revolucije pa uspe ohraniti neke privilegije napram ostalim francoskim krajem. In tu se potem tudi začne ta nesreča bretonskega naroda, ker verjetno poznate malo to zgodbo francoske revolucije, je šlo ob enem tudi za državljansko vojno med revolucionarji in rojalisti, se pravi podporniki kralja. In če se štejemo ena plus ena, glede na to, da so imeli Bretonci pod starim kraljevskim režimom privilegije, je jasno, da so tudi v vojni podprli kralja in rojaliste. In zato so po francoski revoluciji seveda vse te, za začetek vse te privilegije izgubili. Začeli so se pa tudi žalostni časi za njihov jezik, ker je revolucija poleg vsaj na papirju enakosti in bratstva prinesla tudi to, da je edini jezik v Franciji francoščino. In v tem takrat se je začelo preganjanje vseh teh francoskih manjšin, ker niso bili samo Bretonci na ozemlju Francije. Na jugu je živel jezik okcitanščina, ki jo sigurno poznate iz trubadurskih pesmi. Vse te pesmi so bile napisane v tem jeziku. Potem na vzhodu je bilo veliko Nemcev. Na jugozahodu so bili Baski in Katalonci in podobno. In s tem forsiranjem francoščine so se začeli vsi ti jeziki počasi izginjati. Ker recimo leta 1800 je bila Bretanija 100% bretonska, vsi so znali bretonsko, danes je pa ta delež že zelo skromen, čeprav se v zadnjih letih rahlo popravlja. No, v 19. stoletju potem začnejo Bretonci svoj narodni razvoj, ki je na nek način primerljiv s tistim slovenskim in verjetno s razvojem vseh ostalih narodov, ki niso imeli svoje države. Pravi, počasi so začeli pisati slovnico svojega jezika, pisati knjige v bretonščini, napisali so slovar, prevedla se je Biblija v ta jezik in podobne zadeve. Tule imate na prosojnici plakat, ki je takrat opozarjal na to bretonsko gibanje. Spodaj vidite tole en bretonec v značilni njihovi noši in piše gor v štirih jezikih Bretanijo bretoncem, svobodna Bretanija se ne bo nikoli podvrgla jarmu Francije. Seveda pa tak mali narod ni mogel uspeti sam. Bretonci so se začeli povezovati z drugimi keltskimi narodi in je prišlo do ideje pankeltizma, ki je to sovpada časovno s temi podobnimi gibanji panslavizem, pangermanizem, ki jih mogoče bolj poznamo, se pravi, predvsem so se povezovali z Jerci. No, zdaj bi vam pa jaz rad, da malo slišite tega bretonskega jezika, predvajo pesem enega njihovega kantavtorja. Naslov pesmi je Tri Martolo, Tri je mornari. Imamo za občutek, da vidite, ker imamo redko priložnost, da tak jezik slišimo. Mm-hmm.
takole, malo za občutek. Drugače je to ta pevec Alan Stivell in ogromno poje v tem njihovem domačem jeziku. Če bi še kdo želel doma kaj poslušati, ene pesmi so prav prijetne. Videli ste tudi, da je igral na njihov tradicionalni inštrument, ki je značilen za vse keltske dežele, mogoče poznate bolj z Irske, na take male citre. Tem veliko igrajo tudi na neko posebno vrsto dud. No, zdaj pa, če se vrnemo k bretonskemu narodnemu gibanju, ki smo ga pripeljali tam nekje do 19. stoletja. To gibanje je sicer obstajalo, ni pa dosegalo ne vem kakih uspehov. Zelo velik zagon je pa dobilo leta 1922, kaj se je takrat zgodilo. Takrat so se Irci uspeli v dokaj hudi vojni rešiti nad oblasti Angležev in ustanoviti svojo državo. Potem so Irci tudi zelo podpirali Bretonce. To. In potem pride druga svetovna vojna. Verjetno veste, krat se Francija razdeli na dva dela. En del je bil pod višijskim režimom. To je bila neke vrste marionetna država Nemčije in pa vsa ostala Francija, ki je bila direktno pripojena Nemčiji. In spet pod tem višijskim režimom je Bretanija dobila neko določeno samostojnost, malo se je sprostil ta bretonski jezik, kar pa pomeni, da so spet bretonski politiki bili na napačni strani zgodovine, ker je to seveda pomenilo, da so kolaborirali z višijskim režimom in z Nemci. In marsikateri je mogel pred smrtjo po drugi vojni pobegniti. Bežali so pa kam drugam kot na Irsko. Zakaj? Ker je Irska med drugo svetovno vojno ostala neutralna država in kot taka ni bila dolžna teh ljudi izročati nazaj. So. Mogoče bi bilo to vredno omeniti, bretonščina je bila zelo živela v cerkvi, recimo do druge svetovne vojne so bili vsi cerkveni obredi v tem jeziku. No, potem po drugi svetovni vojni začne Francija svoj slavni projekt decentralizacije. Francija je bila nekoč in je še danes zelo, zelo centralizirana država. Vse, kar je pomembnega, je bilo zbrano v Parizu, pravi vsa politika, vse odločitve. No in na neki točki so ugotovili, da mogoče to ni več, da je to že malo preživet princip in so Francijo razdelili na regije. To je bilo prvič leta 1956. Tule vidite te regije in že takrat se je zgodilo to, kar sem vam na začetku povedal, ne, da je mesto Nant, ki je bilo prej 1000 let prestolnica, a Bretoncev ostalo v drugi regiji. In ti Bretanci, ki so v Bretaniji, uživajo določene dvojezične pravice, začenja se neko dvojezično šolstvo, ki je še danes, ne, bolj v začetku, ampak se nekaj začenja, ti v Nantu pa imajo tega že dosti manj. In potem
nekaj let nazaj, ko so spet delali reorganizacijo teh administrativnih regij, tukaj jih je več, no, na kratko potem so jih naredili manj, so jih še nekaj združili. Tega niso popravili, čeprav je bilo tudi na referendumu, so ljudje jasno izrazili voljo, da bi imeli rajši, če bi Nant ostal v Bretanji. Ampak kakorkoli, ne, to je ta zgodba malo spominja na tisto z našim Trstom po drugi svetovni vojni, politična zadeva. Torej, dvojezičnost v Bretanji, kot vidite, nekaj napisov v bretanščini, poleg francoskih, so namestili, ampak večkrat pride tudi do vandalizma, kot ga pa mi poznamo recimo z Koroške, ne, tole barvanje bretonskih napisov. In pa tule še ena tabla, ne, da si še malo vizualno predstavljate ta keltski bretanski jezik, ki pa ga mi navadni ljudje seveda ne znamo ravno najbolje prebrati. No, danes govori bretanski jezik še približno 200 tisoč ljudi. Ta delež je zdaj kolikor toliko stabilen, do pred kratkim je zelo padel, zaradi vseh prej naštetih razlogov, zaradi preganjanja tega jezika, zaradi onemogočanja šolstva. To. No, zdaj smo pa mi zaključili ta geografsko-zgodovinski teoretični del. Zdaj se bomo pa res spremenili še v turiste in bomo pogledali nekaj glavnih stvari, ki so sigurno vredne obiska. Danes je glavno mesto administrativne regije Bretanja mesto Rennes. Tule vidite glavni trg v tem mestu s temi čudovitimi hišami, s temi lesenimi ogrodji. Pa še ena ulica. Po tem mestu se je krasno sprehoditi. Zelo zanimivo je bilo meni, ko sem bil to čisto iz javnega transporta, to je mesto velikosti Ljubljane in ima eno linijo podzemne, pa en kup tramvajev in od Rena recimo bi se lahko mi kaj naučili v tem smislu. Potem tole je regijski parlament v Renu, vsaka francoska regija ima tudi svoj parlament, ki ima neke določene pristojnosti. To potem, prej sem že omenil, glede na deževne dni, ne, na skrajnem severozahodu, mesto Brest, ki je glavna baza francoske mornarice. Je bilo pa to mesto, žal, med drugo svetovno vojno skoraj do konca uničeno zaradi ste invazije na Normandijo in Nevade, to je vse ta ista obala in to je bilo vse popolnoma uničeno. Aha, tule sem dal eno novico, recimo, ne vem že katero leto je bilo, ampak Brest vreme, 29 dni dežja v oktobru. Tule, kak je izgledal Brest pred drugo svetovno vojno, preden je bil uničen, že takrat živahno pristanišče. No. Glede dežja in Bresta je pa francoski pesnik Jacques Prévert napisal eno čudovito pesem z naslovom Barbara, ki vam jo bom zdaj prebral.
Mogoče jo poznate, mogoče ne. Tudi če jo, mislim, da jo je vredno slišati še enkrat. Prever je bil in je še danes eden najbolj priljubljenih, najbolj branih francoskih pesnikov. Pogosto so mu učitali, da so njegove pesmi preveč preproste, premalo take hermetične, umetniške, ampak jaz mislim, da je ravno to tisto, kar ga še danes dela priljubljenega in branega. No, torej, Barbara. Spomni se, Barbara, kar naprej je deževalo na brez tisti dan. Ti si šla nasmejana, razigrana, pokapljana, razposajena po dežju. Spomni se, Barbara, kar naprej je deževalo na brez in srečal sem te na sijamski cesti. Smejala si se in tudi jaz sem se smejal. Spomni se, Barbara, nisem te poznal, nisi me poznala. Spomni se kdaj na tisti dan, ne pozabi ga. Pod obokom je vedril nekdo in zaklical je tvoje ime, Barbara. In stekla si proti njemu v dežju, pokapljana, razposajena, razigrana. In se mu vrgla v objem. Spomni se tega, Barbara. In ne zameri mi, če ti rečem ti. Ti pravim vsem, ki jih imam rad. Čeprav sem jih le enkrat videl. Čeprav jih ne poznam, spomni se, Barbara, ne pozabi ga. Tega modrega in srečnega dežja na tvojem srečnem obrazu, nad tem srečnim mestom, tega dežja nad morjem, nad orožarno, nad ladjo pred Brestom, o, Barbara, vojna je velika bedarija. Kaj je s tabo zdaj, ko z neba se zliva jeklo, ogenj, kri? In kaj je z njim, ki te ljubeče je objel? Je mrtev, pogrešan, je preživel? O, Barbara, kar naprej dežuje na Brest, kot je deževalo takrat. A zdaj je drugače, povsod ruševine. Zdaj pada dež, gorja in bolečine. Niti več ne lije jeklo, ogenj, kri. Le nekaj oblakov, ki crkajo kot psi. Kot psi, ki jih počasi več ni, med kapljami dežja nad Brestom in bojo zgnili daleč, daleč, daleč stran od Bresta, od katerega ni nič ostalo. Tu še v pesniškem jeziku, to, kar sem vam pravkar povedal, ne, o tem, da je bilo mesto popolnoma porušeno. Zaliv Morbihan, eden najbolj slikovitih zalivov na svetu, s 40 otočki. Tule vidite, ti otočki so danes večinoma v zasebni lasti. So pa tudi na nekaterih od teh otočkov taki megaliti, kot keltski in še prazgodovitski, kot sem vam jih kazal na začetku. Tu seveda en kup krasnih plaž in turizma in podobnih zadev. Taki zalivčki, hišice. Tule ena značilna hiša iz stare bretonske arhitekture. Ta kamen in pa modra polkna in okenski okviri. Zdaj bomo pa za nekaj časa skočili v Nant, ki kot rečeno v danes ni v administrativni regiji Bretanja, je pa vseeno bretonski. Nant ima danes 300 tisoč prebivalcev. V zgodovini je bil predvsem znan kot pristanišče, preko katerega so v
Evropo iz Afrike pripeljali ogromno sužnjev in jih potem pošiljali naprej v Južno Ameriko na plantaže. Zelo zanimiv je tale nanski zabaviščni park. Tale slon, to je v bistvu tak samostoječ slon, mehansko narejen, ki se potem premika. In to je res visoka zadeva. Mislim, kaj hočem reči, ni zanimiva samo za otroke. Potem v Nantu imajo vsako leto zelo zanimivo prireditev, ki se imenuje Nantsko poletje, ko imajo umetniki priložnost po mestu postaviti svoje umetnine. Mislim, da lani so na glavnem trgu postavili takole par sto kipov. In vsako leto se na te prireditve odločijo in nekaj teh zadev, ki jih umetniki naredijo po mestu, pustijo tudi za vnaprej. In tako imamo v mestnem parku spomin na eno takih prireditev, takele živalice, simpatične iz zemlje, ki jih potem prerasla trava. Tole Nantska katedrala, ki so jo lani enkrat, jo je nekdo zažgal, no, to ste verjetno slišali. Tem tole Nantsko gledališče in opera. Tole je pasaža Pomere, zelo zanimiva zadeva s takimi bolj nobel butiki in trgovinami. Tole pa je tovarna, oziroma nekoč je bila tudi tovarna Lül, to je stara zgradba te tovarne. Tele piškote mi poznamo pod imenom seveda Albert Keksi. No, Francozi jih poznajo pod imenom Lül, ker je pač te naše Albert Kekse je delala ena druga tovarna. Tu jih delajo ti, ampak zanimiva je zgodba tega keksa, ker je to v bistvu keks koledar. Zakaj? Ker ima štiri vogale, ki predstavljajo štiri letne čase. Potem ima 24 luknic, ki predstavljajo 24 ur. Dolgi so 7 cm, 7 dni v tednu. In pa 52 teh zobčkov na robu, ki pa predstavljajo 52 tednov v letu. Tako. Zdaj pa še ena zadeva, ki spet sicer ni v administrativni regiji Bretanja. Zraven Bretanje je Normandija. Tu so se pa spet Bretanci in Normanci dolgo časa kregali, v kateri deželi naj bo ta slavni Mont Saint-Michel. No, danes je pristal v Normandiji, ampak mi ga bomo vseeno pogledali, zato ker meja gre tule nekje med deželama ob zidju spode. In ker je zgodovinsko kraj pomemben tako za normansko kot bretansko zgodovino. Zakaj se je nekdo odločil, da bi tule postavil ta čudovit samostan? To je bilo v 8. stoletju. Se je nekemu lokalnemu škofu Albertu tam v sanjah prikazal nadangel Mihajl in mu naročil, naj tam zgradi samostan. Ampak, ker Albert tega ni vzel zares,
so ga, mu je potem v naslednjih sanjah Mihael v lobanjo izžgal luknjo. Taka zelo morbidna legenda za današnje čase. Ampak je pa potem škof to resno vzel in so začeli zidati cerkev, ki je postala, ki je bila dolga stoletja eden najpomembnejših romarskih krajev v Franciji. Kraj je bil zelo pomemben tudi v stoletni vojni, ker Angleži otoka niso nikoli mogli osvojiti zaradi zelo močnega obzidja. In tudi Ivana Orleanska ne bi prav tu dobila privid in idejo, kako bi premagala Angleže, ne? Torej stoletna vojna. Potem v času revolucije, revolucija ni imela ne vem kakega posluha za kulturne spomenike in je bil na otoku zapor. Ta zapor je bil odlično varovan, zakaj? Že zaradi prej omenjenega obzidja, pa zaradi že tudi prej omenjene bivavice, ker je Mont-Saint-Michel pol dneva otok, pol dneva pa se lahko pridemo peš do njega po pravzaprav morskem dnu, ne, ko se morje umakne. Zanimivo je tudi prek tega Mont-Saint-Michela razložiti srednjeveške družbene strukture, kot tisto feudalno piramido. Na vrhu imamo cerkev, boga, potem predstavnike boga na zemlji, se pravi cerkvene dostojanstvenike in plemiče. Tem spodaj v teh hišah imamo meščane, trgovce, nekoč so bile še pa pred obzidjem kmečke hišice in hišice ribičev. Tako da je to šla lepo hierarhija navzdol. Kako pa pridemo do Mont-Saint-Michela, kadar je plima? No, ta problem aha, tule še ena slika, ne, kako zgleda, kadar je plima. Za te namene so zgradili tale most, da lahko obiskovalci pridejo do njega, do Mont-Saint-Michela. Je pa to pomembno, zato ker je v predkoronskih časih Mont-Saint-Michel obiskalo 3 milijone obiskovalcev na leto. Ok. Nadaljujemo z mestom Saint-Malo. Tule ena slika iz zraka. In mene osebno to mesto zelo spominja na Dubrovnik, ker je ravno tako obzidan in se lahko sprehodimo gor po obzidju. To mesto so v srednjem veku je bilo ta najprej postojanka za gusarje, ki so kradli po morju in tu skrivali svoje dobrine. Te gusarje so tolerirali, ker so v istem času upravili tudi kako umazano delo za francoskega kralja. To so lahko ostali. Tule plaža v Saint-Maloju, čisto pod obzidjem. Iz Saint-Maloja je bil doma Jacques Cartier, veliki raziskovalec, ki je prvi uspel doseči Kanado, priplut do tja in potem so lahko Francozi tam začeli ustanavljati svoje kolonije. V Saint-Maloju na takem otočku, kamor se tudi lahko pride peš, kadar je vsekal, pa je pokopan velik francoski pesnik René de Chateaubriand, ki časovno se upada približno z našim
Prešerno. Zdaj, na kratko njegovo življenje, ta Rene je bil iz aristokratske družine in je moral v času revolucije, če je hotel ostati pri življenju, oditi v izgnanstvo. In se je vrnil nazaj, bil sodelavec Napoleona. Tudi on si je potem veliko prizadeval za obnovo gotskih katedral, ki jih je revolucija in sploh prejšnja obdobja se jih puščala ob strani in v propadu. Potoval je tudi v Ameriko in tam napisal dve svoji deli, René in Atala, ki govorita o ljubezni med Evropejcem in Indijancem. In so potem zaradi tega njegova dela zelo eksotična. Pisal tudi en kup romantične poezije. No, njegova največja želja je bila biti pokopan v Saint-Maloju in to željo so mu tudi uresničili. In tule na njegovem grobu je napis: tu počiva velik francoski pesnik, kakor si je želel, tukaj posluša samo morje in veter. Ti, ki greš mimo, spoštuj njegovo zadnjo željo. Zdaj pa še malo pogledamo bretonsko kulinariko. Tule najbolj značilna zadeva, te zadeve, tole se imenuje galet. To je v bistvu palačinka iz slanega testa, ki jo potem napolnijo ali s sladkimi stvarmi ali s slanimi. Tule recimo varianta z jajčko, sirom in šunko. Pa človek ne bi pričakoval, da bo to tako dobro, ampak je res. Ne smemo podcenjevati slane palačinke, ampak oni znajo to res dobro narediti. Zraven pa se značilno pije sajder, ne, oziroma ta jabolčna zadeva. Oni ta sajder pridelujejo približno tako kot vino in isto različne sorte, potem to flaširajo, prodajajo. Se pa ne pije iz kozarcev, ampak se pije iz skodelic. Potem seveda dežela s toliko obale veliko uživa tudi to, kar ponuja morje. Veliko značilna zadeva so tudi klapavice, ki pa jih jedo na malo drugačen način kot na Mediteranu. Mi smo navajeni tega samo na buzaru, na česnu. Oni pa potem, pa ko greš tam v restauracijo, imaš veliko možnosti, kaj ti dajo na te klapavice. Ena od možnosti je tudi česen. Ampak imaš možnost s paradižnikom, tule je varianta s sirom in še kakve druge, pa vedno jejo zraven pomfri. Ta jed se imenuje moule frit, pravi klapavice pomfri. To. Kar se tiče še tega njihovega okusa za morske zadeve, vse, kar je rakov in tega, oni jejo mrzlo. In enkrat sem bil na obisku pri eni družini in so mi rekli, no, danes zvečer bomo pa jedli škampe. Ja, jaz cel navdušen, super, škampi. No, in potem postavijo tiste škampe pred mene in to so bili mrzli, škampi sicer kuhani, ampak mrzli. In seveda to ni bil isti učinek kot našimi škampi na buzaru, tako da sem jih jaz pol prosil, ne, mi dajo dva stroka česna in malo olja, da sem jaz to malo popravil in uspel pojesti, ampak pač razlike, ne. To.
Zdaj bi vam pa rad pokazal še tradicionalni bretonski ples, ki se imenuje Andro. Jaz upam, da bom dole našel. Torej pa naj bo pravi link. Zdaj je malo grozen posnetek, ampak toliko, da vidite malo njihove narodne noše. Ne vem sicer, če boste videli, ampak značilno za ta ples je, da se držijo takole za mezinčke, ko plešejo. Ja, s tem smo mi prišli do konca našega popotovanja po Bretaniji. Upam, da vam je bilo zanimivo, da ni bilo preveč zgodovine, da je bilo, da ste videli tudi kaj lepega. Vsekakor je to kos Evrope, ki vam ga res priporočam enkrat obiskati. Mogoče za nas mediteranski okus ne ravno za poležavanje na plaži, tudi temperature oceana so malo hladnejše, ampak kar se pa tiče obiska znamenitosti in Mont Saint-Michel in vsega tega, to so res krasne stvari, tako da, ko nas bojo spet kam spustili, priporočam. Hvala lepa.
Hvala tudi tebi, Urh, za zelo zanimivo potovanje, tako po zgodovini, kot po znamenitostih Bretanje. Zdaj upam, da ste uživali. Naslednjič se pa mi vidimo spet prihodnji ponedeljek, to je 22. marec, in ker je en dan prej svetovni dan poezije, bo naše srečanje obarvano pesniško in za vas pripravljamo recital poezije pesnice Neže Maurer, ki je pred kratkim praznovala čestitljivih 90 let, tako da njena poezija bo na sporedu v izvedbi članov ljubiteljskega gledališča Petra Simonitija. Tako da vidimo se prihodnji ponedeljek spet. Urh, tebi pa še enkrat hvala za vse. Srečno. Hvala, Kristjan. Srečno sem. Adijo.